Moder človek pozablja žalitve kot nehvaležnež dobroto. Živimo v svetu, kjer se do ničesar ne pride z lahkoto. Vsi iščemo srečo, če sreča ne najde nas. Včasih je hudo, a se borimo, da nas ne povozi čas. Sem preprost človek, postavljen v kompliciran svet. Moj cilj je biti zadovoljen in srečno živet. In ne rabim veliko, ker veličina ni v veliki stvareh. Je v lepih besedah, dobrih dejanjih, poštenih ljudeh. Grdelo, 2016. Dobrodošli na mesečno potovanje.